Dobrodošli v Športnem kompasu. Obsežen del tokratne oddaje boste v družbi jadranja in konjeništva. Začenjamo pa z rokometom. S trenerjem mariborskih rokometašev Markom Šibilo smo se pogovarjali o pravkar končani sezoni, klubski viziji in umeščenosti rokometa v mariborskem športnem prostoru. Ostanite z nami. Mislim, da lahko celotno sezono ocenimo pozitivno. Moramo pač nekako vzeti v obzir dejstvo, da smo pred začetkom ostali praktično brez ekipe, da smo morali na hitro zbirati igralce primerne za našo ekipo, kar ni bilo čisto enostavno. Prostih igralcev je bilo relativno malo, mi pa smo želeli kakovostne okrepitve, tudi seveda jasno, ne, z denarnimi omejitvami. Mislim, da nam je ta selekcija relativno dobro uspela in da smo sestavili moštvo, ki je bilo v letošnjem prvenstvu zelo konkurenčno. Je pa res, da smo na nek način tudi plačali davek tega hitrega zbiranja, selekcioniranja ekipe. Na nekaterih tekmah so bili problemi tudi, rekel, v tem čisto smislu v igranosti. Igralci so bili premalo časa skupaj. Tako da sigurno bi kakšna izmed tekem lahko bila boljša odigrana na koncu v državnem prvenstvu, čeprav nam je malo zmanjkalo, morda lahko bili tudi četrti. Mislim pa, da je peto mesto realen odraz moči kluba in pa hkrati tudi zelo dobra izhodiščna točka za nadaljevanje, za prvenstvo v naslednji sezoni in pa tudi za vse ostale tekmovanja, ki nas čakajo. Mislim, da bomo v letošnjo sezono vstopili, torej v sezono naslednjem letu vstopili popolnoma drugače, z bolj izoblikovanim moštvom. Jaz mislim, da je Maribor izbral v tem smislu pravo strategijo, da je to tisto, kar pravzaprav si lahko v trenutnih okoliščinah privoščimo. In dejstvo je, ne, da brez vlaganja lastnega znanja, če se izrazim s tujko, know-howa ne gre. Mi zagotovo ne moremo na tržišču rokometnih igralcev konkurirati za tiste, ki najboljše, ne, ki že vse znajo, pa ki bi lahko res trenutno naredili rezultat, za preprosto predragi, ampak lahko seveda pa za pametno strategijo skautinga, iskanja talentov, takih igralcev, ki so blizu recimo dobrim tekmovalcem, so vrhunskim rokometašem, torej z iskanjem takih igralcev in pa z njihovim prihodom v Maribor, pa s dodajanjem neke dodatne vrednosti, z kakovostnim treningom, z dobrimi odnosi, z vsem tistim, kar pač lahko tudi Maribor ponudi, iz teh fantov naredimo, torej iz nekih talentov, ne, nedorečenih, takih, ki še niso mogoče zanimivi za najboljše klube, pa lahko naredimo igralce, ne, ki potem seveda zadovoljujejo tako naše tekmovalne ambicije, kot kasneje tudi pravzaprav svoje karierne ambicije, ne, ko prerastejo jasno naše okolje, grejo pač v klube, ki jim lahko ponudijo več. Zagotovo je za vse pravzaprav izziv to, da bi izboljšali delo z mlajšimi starostnimi kategorijami v Mariboru. Dela se z mlajšimi starostnimi kategorijami, tukaj tisti trenerji, ki se ukvarjajo s tem, vlagajo dosti energije, ni pa čisto enostavno. Tudi tukaj se plačuje davek dolgoletnega mrtvila na tem področju. Hkrati je konkurenca predvsem drugih športnih iger, pa tudi športnih panov, kar velika v mestu. Ni lahko priti do talentov, ne, še težje seveda jih je oblikovati, obdržati do športu in jih potem se pripeljati do take ravni, da lahko igrajo en kakovostni vrhunski rokomet. Po drugi strani pa tako, ne, da v času tega, bom rekel, sodobnega, tekmovalnega, vrhunskega športa, pravzaprav tudi vse najboljše ekipe, ne, recimo Velenčani letos kot državni prvaki, praktično igrajo za igralci, ki niso
bili izoblikovani znotraj njihove celotne te piramide dela z mlajšimi starostnimi kategorijami, če rečem njihove rokometne šole, ampak prihaja v glavnem iz drugih okolij, v veliki meri slovenskih okolij. Ne. Gre tudi za to strategijo, ne, so pač zeli talentirane igralce in dodali še nekaj zraven. Sveda so pač jasno, oni bili na precej višjem nivoju, kot so pa tisti, ki prihajajo k nam. Ob nekaj kakovostnih tujcih pravzaprav prišli do zelo zavidljivega nivoja, tudi na mednarodni ravni. In to je pač na nek način karakteristika tega sodobnega športa, da v moštvenih športih ne prevladujejo več igralci, ki prihajajo iz lastnega kadra, ne, ampak v glavnem, tako sem že povedal, se pripeljejo ali iz recimo neke širše okolice ali pa celo iz tujine. Dostopa do talentiranih mlajših igralcev iz drugih slovenskih klubov smo imeli zelo malo, pa skoraj nič, iz različnih razlogov in zaradi tega seveda smo se pač morali ozreti tudi čez mejo, ne, na Hrvaškem, v Srbiji, ne, ampak zdaj v tem primeru pač, kar se nas tiče, na Hrvaškem se igra dobro rokomet in mlajši igralci tudi iščejo klube v tujini, tako smo z nekaterimi pač našli skupni jezik, mislim, da so bili oni zadovoljni tukaj, so napredovali, da so našli neko okolje, ki jim je ponujalo razvojne možnosti, ne, pa tudi dobre eksistenčne možnosti. Hrati smo tudi mi v največji meri zadovoljni z njihovim prizadevanjem, ne, in zdaj z nekaterimi bomo podaljšali sodelovanje, z nekaterimi pa ne. Ne. Razlogi so pač različni. Tudi letošnji sezon, tako sem rekel, bomo sigurno nekoliko spremenili moštvo, ampak predvsem v smeri tega, da bomo zmanjšali število tujcev, ne glede na to, da smo lani bili postavljeni pred to dejstvo, ne, da smo morali na hitro pač sestavljati moštvo, ne, glede na to, da so pač igralci šli v, ne, te res kakovostne klube. Letos bomo v bistveno boljšem položaju, ne, in bomo tudi lažje pridobili nekatere slovenske igralce. Med sezono je že prišel, mislim, da res talentiran igralec Aleksander Špende iz Velenja in v tej smeri nekako bomo tudi nadaljevali, tako da nas čaka zdaj pač nekaj dela, ne, pri tem ponovnem sestavljanju moštva, ampak, kot sem že povedal, v bistveno manjšem obsegu kot lansko leto. Iz vidika publike je pa prepoznavnosti, ne, kluba, pa recimo prvega moštva, je Maribor zagotovo zelo zahtevno okolje. Publika je tudi zelo specifična, prihaja na vrhunske športne dogodke, medtem ko seveda so recimo tekme, ki nimajo tega recimo predznaka, ne, nekega derbija recimo, ne, ali pa tekme, ki naj bi obetala nek spektakl, ne, za mariborsko publiko mogoče malo manj zanimive, ampak mi seveda se točno v tej smeri želimo bolj profilirati, ne, in zaradi tega ravno tudi vlečemo te poteze, o kateri sem prej govoril, tudi povezane z igralskim kadrom, da bi bili igralci zanimivi za okolje, da bi ekipa zanimiva za okolje, tudi bolj prepoznavna in da bi igrala res kakovostno, atraktivno rokomet, ki bi ga ljudje radi prihajali gledati, da bi se mogoče oblikovale še kake tudi spontane navijaške skupine. Na nek način smo v teh dveh letih izoblikovali, jaz mislim, da dober glas v klubu, ne glede na to, da so bili pač tudi določeni problemi. V teh dveh letih se je rokometni klub Branik Maribor stabiliziral, dobil znotraj slovenskega prostora, pa tudi, moram reči, mednarodnega prostora določeno ime, prepoznavnost in to je, mislim, da največji kapital, ki ga v tem trenutku ta klub ima in če bo ta kapital znal izkoristiti naprej, potem mislim, da se bo v Maribor igral še dobro rokomet. Zdaj jaz pač nekako, no, glede na to, da smo se načeloma z vodilnimi ljudje v klubu dogovorili, se vidim v tej zgodbi še naprej in jaz sem pripričan, no, da bomo tudi še raven našega dela in pa rezultata dvignili tako, da bomo potem vsi zadovoljni.
liga, ki se bo zdaj oblikovala na mesto dveh pokalov, ne, to se pravi na mesto pokala pokalni zmagovalce in pa pokala Evropske rokometne zveze, bo torej pred oblikovanjem lige, ne, bo potrebno iti skozi kvalifikacije. Torej četrto vrščena ekipa iz slovenskega prvenstva skozi tri kroge, težke kroge, ne, že prvi krog je ponuja izredno zahtevne tekmece, ne, potem pa drugi in tretji pa sploh. Tako da pravzaprav ne je sveda tukaj, ne, zelo težko priti med torej v ligo tistih 16 najboljših ekip v tej ligi, ki bo potem pač po ligaškem sistemu nadaljevala za tekmovanjem. Ampak seveda vse je odvisno, pač jaz, z nas je bilo to sigurno zanimivo, ne? Vse vstopiti v to tekmovanje, tudi zaradi izkušenj, mislim, da Maribor kot mesto, ne, pravzaprav tudi ima nek potencial za to mednarodna tekmovanja. Ampak dejstvo je, ne, da pač to je jasno, ne, prepuščeno trim utrebne je zasluženo osvojil četrto mesto, ki pač pelje v ta pokal in zdaj na njihovem torej od njih odvisno, se bodo odločili za sodelovanje v tem, glede na to, da imajo pač tudi nekatere predvsem finančne težave, ne, in to ni čist enostavna zadeva, ampak še enkrat vem, to zdaj pa, na to je težko odgovoriti, ne, to se bodo pač oni odločali. Če, ne, torej jaz mislim, da če seveda se bodo oni odločili, da ne igrajo, bomo mi z veseljem to zadevo prevzeli in pač poskušali čim bolj dostojno zastopati Slovenijo v tej novo ustanovljeni Evropski ligi. Če pa ne, seveda bomo pa svojo priložnost iskali v domačih tekmovanjih. Danes je na vrsti že 8. jahalni prispevek. Osredotočili se bomo na jahanje v naravi. Preden se preselimo v Starošince, pa še skok v hrvaški Biograd, kjer je potekala jubilejna 10. jadralna regata, ki jo ljubitelji te športne panoge poznajo pod imenom Koničanka. Koničanka postaja sinonim za jadranje v maju, saj je bila tokratna regata že 10. po vrsti. Proti hrvaškemu morju se je napotilo kar 31 posadk, ki so lahko izbirale med jadrnicami iz treh razredov, med Elanom 340, Elanom 350 in Salonom 37. Za tokratno tekmovanje so organizatorji iz vrst navtičnega kluba Rogla pripravili 5 plovov. 3 so bili navigacijskega tipa, 2 pa sta bila sestavljena iz jadranja v trikotniku. Najbolj so se izkazali jadralci na regiju, ki so kar 4-krat pripeljali skozi ciljno linijo kot prvi. Za nami je ponovno fantastična koniška regata, odpeljali smo 5 regat, vreme nam je služilo, veter je bil fantastičen in vse se je izpeljalo tako, kot se je moralo. Hvala lepa za čestitke. Upali smo na zmago ponovno v tem letu, ja. Tako kot lani. Realno so na skupno zmago računali še na nekaterih drugih jadrnicah. Med najresnejše kandidate za prvo mesto so po izkušnjah iz minulih let šteli posadko na tangu, ki je prvi dan dosegla drugo in prvo mesto. Mi imamo smolo, da jadramo v eri lumpekov, ne? Ki nas redno premagujejo. Danes smo sicer imeli upanje, ker smo eno regato zmagali in smo bili po točkah pred njimi trenutno, ampak pol je odločala predzadnja in zadnja regata, ker smo ji naredili nekaj napak in ostali drugi. Ne? To je ta sindrom ali pa kaj narečem paradoks ali kakorkoli. Tina Maze, Lin Zivon, Bojan Križaj, Stenmark, Jure Košir, Alberto Tomba, mi pa imamo škampi in lumpeki, problem. Ampak enkaj imamo odrušli, 100%. Naša posadka je pa taka, kak ne rečem, metana skupaj iz vseh vetrov, ne. Mladi, stari, eni dosti znamo, eni manj znajo. Ampak prva stvar naše ekipe in posadke je to, da se imamo zelo lepo in se zelo dobro razumemo in zabavamo. Vedno imamo tudi dobre rezultate. Tu med prve tri običajno in smo zelo zadovoljni s tem. Večje možnosti za višje uvrstitve so imele tiste posadke, ki so nastopile v standardni zasedbi. Še najbolj to veljalo za prvo uvrščeni ekipi. Za njima je prišlo nekaj izenačenih, ki pa so nekoliko preveč nihale pri uvrstitvah.
V razredu salona 37 se je za Krancem in Arnušem uvrstil Dani Vrečko, ki je bil, če ste si ogledali naše prejšnje oddaje, med tistimi, ki so jadrali tudi na Rogli. Je ima svoje prednosti, sigurno, zaradi tega, ker se da lepše jadrat, več je prostora pa vse, ampak je pa vsaka stvar po svoje zanimiva, ampak sigurno na morju je pravo jadranje in več se naredi dejansko kvalitetnejše za stvarino. Jaz že imam kar nekaj let izkušen z jadranjem, smo že mladi začeli. Leto sem pa prvič na Koničanki, bil povabljen, sem zelo vesel, da sem lahko zraven in je super ekipa, sami dobri jadralci. Zelo dobro smo jadrali danes, mislim, da vtisi na Koničanki so vedno dobri, kar se tiče mojega vidika, ki prvič je zelo lepa in dobra organizacija. Sem že tretje leto na Koničanki, povabil me je gospod Vrečko, ker sodelujemo v delu, rečemo, in tako je prišlo do tega lepega povabila in skušam narediti na vse načine, da ne manjkam. Koničanka je predvsem regata z veliko jadranja ob veliko zabave in predvsem zaradi tega je regata dejansko, ki mi je od med vseh regat najbolj všeč. Veliko je športa, ekipe so vsako leto boljše in ljudje, ki pridejo sem, res pridejo iskati veter in zabavo. Jaz se udeležujem regat čisto iz ljubiteljskih razlogov, da se malo sprostimo, da se malo pozabavamo in v bistvu je to to, da se vidimo, da se družimo. Poslovne vezi so krive, da lahko Koničanko uvrstimo med regate z mednarodno udeležbo. Že kar nekaj let na njej tekmuje posadka iz Slovaške. Jaz sem na 8. Delu Koničanki. Mislim, da to je 10. tekma. Jaz sem už na 8. Vabil me se moj prijatelj Marko Druškovič. I što? Zelo lepo. Zelo lepo sme zadovoleni. Imamo vlastnú posadu, myslím, štvrtú sezónu. Ker je šlo za 10. Koničanko, so organizátori temu primerno pripravili spremljajoč program. Jubilej so celo popestrili z ognjemetom. Prav vse tri večere so pripravili družabne prireditve, na katerih so najboljšim podelili priznanja. Posebno svečan je bil zaključni večer, ko so uradno praznovali 10 let zahajanja na regate v Srednji Jadran. Zadovoljni smo, da smo tudi letošnjo Koničanko speljali skozi brez večjih zapletov. Mislim, da so vsi udeleženci regate prav tako zadovoljni z samo organizacijo ter potekom regate in mislim in sem prepričan, da se v enakem številu vidimo tudi na prihodnji 11. regati. Zanimivost Koničank je tudi o tem, da so organizatorji za vseh 31 posad pripravili manjše nagrade, do katerih so prišle po principu srečelova. In čeprav je bilo med plovi zaradi različnih razlogov tudi nekaj slabe volje, so bili na koncu vsi zadovoljni in napovedali, da se bodo prihodnje leto znova družili. Večina ljudi, ki želi jahati, ima predstavo o druženju s konji, ki obsega jahanje sam ali v skupini po širnih postranstvih. In res je, ne, to predstavlja vsakemu jahaču, pa veliki večini jahačev največji užitek. Je pa seveda pri tem potrebno poudariti, da je stopnja znanja jahanja za varno terensko jahanje zelo visoka. Tukaj ne gre podcenjevati nevarnosti, ki na nas prežijo na terenu, zato se moramo držati nekaj osnovnih pravil. Predvsem bi začeli z varnostno opremo, ki je pri vsakem jahanju zelo pomembna, se pravi primerno oblačila, obvezna čelada, če jahamo v polmraku, se pravi zgodaj zjutraj ali zvečer, obvezno tudi odsevniki na oblačilih ali tudi na konju. Potem seveda
dobra oprema na konju, govorimo o sedlu in uzdi, ki mora biti visoke kakovosti, tako kot v vsakem drugem jahanju. In absolutno konj pripravljen, naučen in tudi treniran za to, da bo na terenu miren, da bo obvladljiv, da se bo znašel tako sam kot v skupini drugih konjev. Šele ko imamo te predpostavke, za tem predpostavkam zadoščeno, se lahko odpravimo na terensko jahanje. Izhajamo pač iz tega, da smo že dovolj dolgo jahali v jahalni šoli, da imamo dovolj izkušenj, da imamo vsaj nekoliko let jahanja za sabo in da smo lahko potem na terenu tudi varni. Ker če ni varnosti na terenu, potem tudi ni užitka. Če jahamo oziroma če pridemo pri terenu do kakšnih cest, ki jih je treba prečkati ali delno hoditi ob cesti, se seveda treba držati cestno-prometnih predpisov. Če jahamo v skupini, moramo jahati za primerno varnostno razdaljo. Temu se ne da izogniti. Tukaj predvsem govorim tudi takrat, ko jahamo v skupini hitrejše korake, kot so kas in galop, takrat je treba te varnostne razdalje povečati. Lahko se zgodi, da se prvi konj iz kakšnega koli razloga splaši, lahko to kakšno žival, sr naskoči, lahko kakšno avto, ki pride in se nenadoma ustavi ali celo obrne. Takrat lahko pride tudi do nesreč na terenu in je treba seveda biti pozoren na te stvari. Na terenu, če je skupina, naj teren vodi vedno izkušen jahač, naj bo to inštruktor jahanja ali kakorkoli drugače, zelo izkušena oseba s konji. Tudi konj, ki je na prvem mestu najbolj izkušen konj, najstarejši konj, takšen, ki že ve, kaj počne, nikoli ne damo na čelo kolone mladega konja, ker bo sigurno se prej zgodila kakšna nevarnost oziroma prej bo se zgodila kakšna nesreča, manjša ali večja. In če seveda upoštevamo vsa ta pravila, potem je lahko terensko jahanje čudovito, varno in lahko tudi si privoščimo kakšne zahtevnejše terene, kot so recimo hribi, kot so prečkanje potokov ali tudi časih rek, ki predstavlja dodatni izziv, dodaten užitek tudi ne samo za jahače, tudi za konje. Zelo pomembno je vedeti seveda, preden gremo na teren, kam bomo šli. Če gremo sami na teren, je obvezno potrebno nekomu javiti, da smo šli na teren, ker če se zgodi nesreča, potem bo vsaj nekdo nas pričakoval in če nas ne bo pravočasno nazaj, bo lahko reagiral, bo poklical koga. Če bomo seveda še toliko vestni, da bomo pri tem povedali, kje bomo jahali, nas bodo tudi lahko lažje našli, če bi prišlo do kakšne nesreče. In seveda ob tem planu, kje bomo jahali, planiramo tudi dolžino jahanja. Izkušeni jahači si lahko privoščijo daljše jahanje, se pravi kakšen dan ali več dni zapored. Seveda morajo biti v primerni kondiciji tako konji kot jahači. To dostikrat pozabimo in potem lahko pride do, bom rekel, drgnin pri jahačih ali tudi do hujših poškodb pri konjih, ki so pač posledica preutrujenosti. Vsak konj mora svoje osnovno šolanje opraviti. Tukaj ne smemo nikoli pozabiti, da je za konja šolanje enako pomembno, kot je za jahača. Konj bi moral, če bi bilo seveda vse idealno, dobiti vsaj kakšno diplomo iz konjeniških svojih znanosti, podobno kot pri ljudeh. To pomeni, takšno šolanje traja od žrebitve pa do 8. leta. In tudi potem je zelo smiselno nadaljevati z šolanjem konja, ker govorimo o vseživljenjskem učenju tudi pri konjih. To so potem redni treningi z izkušenejšimi jahači od nas ali z trenerji, ki nam pomagajo, da potem konja spravimo v takšno stanje, da bo primeren za naše delo. Zakaj osnovna oziroma klasično ujahavanje konj po klasičnih dresurnih metodah? Le te omogoča, da je konj v ravnotežju, da je zbalansiran, da lahko jahača seveda tudi prenaša v tem ravnotežju. To se danes prepogosto pozabi oziroma se išče bližnjice in se hiti. Temu se enostavno ne da izogniti, če želimo biti tudi na terenu varni. Dosti krat je napačna predpostavka, da pa konj, če gre samo na teren, pa ne rabi znati nekih stvari. To seveda ni res, na terenu konj mora znati še toliko več, da bo lahko odreagiral na vse dražljaje, ki se lahko pojavijo, ki jih je pa na terenu neskončno mnogo in da bo lahko tudi v vsakem trenutku obladoval ne samo sebe, svoje telo, ampak tudi jahača zraven, da ne bo nevaren za jahača. Še nekaj dni imate možnost, da sodelujete v nagradni igri in se potegujete za brezplačni ogled adrenalinskega spektakla ob kopališču Schwarzlese pri Gradcu. 9. junija bodo tam gostovali velemojstri vratolomnih skokov s kolesi, motori in štirikolesniki. Za sodelovanje v žrebanju morate do torka, 5. junija, pravilno odgovoriti na nagradno vprašanje. Kako se imenuje ta spektakel, ki je lani gostoval tudi v ljubljanskih Stožicah? Če boste imeli srečo pri žrebu, boste po pošti prejeli 2 vstopnici. Odgovore lahko pošljete na klasičen način. Naš naslov je Televizija Maribor, Športni kompas s pripisom za nagradno igro.
in še naslov Ilihova 33 2000 Maribor. V igro se lahko vključite tudi v elektronski obliki. Naš naslov je sportni.kompas@fvslo.si. Slovenska nogometna reprezentanca do 21 let bo čez nekaj minut začela sedmo tekmo v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo leta 2013. V Lendavi se bo pomerila z Malto, v torek pa jo na Ptuju čaka še dvoboj s finskimi vrstniki. Slovenci so skupaj Švedi trenutno na vrhu kvalifikacijske skupine 2, o podrobnostih pa v prihodnji oddaji. Športni kompas je sicer na ogled tudi na spletu, seveda pa smo dosegljivi tudi prek že znanega elektronskega naslova. Nasvidenje do prihodnjič.